Simpatična in živahna dijakinja Petra je te dni izjemno zaposlena. Pripravlja se na maturo, pomaga sošolcem in tudi prijateljem v dijaškem domu in je še zmeraj presenečena, da je slovenska najdijakinja. Koliko nagrad, priznan, pohval, dosežkov s tekmovanjima, odličnjakinja sploh ne ve. Največ mi pomeni seveda priznanje za najboljšo raziskovalno nalogo na tekmovanju več znanja za več turizma. To je bilo mednarodno tekmovanje, ki se je izvalo v Ljubljani. Pri tej nalogi je z njo sodelovala njena neločljiva prijateljica Živa, ki jo je skupaj s sošolci tudi predlagala za slovensko najdijakinjo. Je zmeri pozitivna, zna komunicirati z ljudmi, nasmejana, vse sprejme z dobro voljo. Ko se ona nekaj odloči, doseže. Z pomočjo ali tudi brez pomoči, vendar ima cilj in do cilja pride. Petra, ki se ukvarja s petjem, recitiranjem, športom in še čem, tudi že natančno ve, kaj bo, ko bo odrasla. Študirala bi ravno tako ekonomijo turizma, ekonomski fakulteti v Ljubljani. Naredila bi tudi licenco za turističnega vodnika in mogoče bi čez nekaj let celo prišla nazaj na šolo, srednjo šolo za gostinstvo in turizem in tukaj poučevala. Jaz bom najbolj vesel, ne samo Petra, da dijaki, ki so bili tu zelo dobri, ki bodo imeli tudi možnost, se pravi pogoje za zaposlitev, da te dijake vzamemo nazaj. Pošali se celo, da ga bo nadarjena, pridna in ambiciozna Petra gotovo nasledila na mesto ravnatelja.